ta odnos, naprimer, pač same poroke, ne vem. Zdaj, ko si pač tudi šla čez to transformacijo, pa prej, a se ti zdi, da se še bolj veseliš poroke, ja. Ali ne vem? Ja, se veselim, po moje še bolj, ker kakorkoli že, če nisi zadovoljen sam sabo, ti v bistvu, mislim, ne morem reči, da ti ni do življenja, ker pač živeti moraš kakorkoli že si čez vse to, ali da se bolj veselim in tiste obleke in tistega dneva. Itak si že vse predstavljam, kako bom našminkana in frizura in obleka, ka mi bo cool, ka mi bo prav, ka ne, tako. Veliko bolj si predstavljaš, da to res bo to tvoj tako, dan. Tako, ja, da bom jaz tam, ne vem, najbolj srečna in da bom zasijala in ne vem kaj. Ker prej, ko pomislim, kje bom najta obleko, kako jo bom našla, ok, se šminka, frizura, se to pač ostane. Je bilo bolj tako, ok, sam da bo, ja, sam da bo, nekak... to vem, da ti in to je to itak poroka, je vsi bojo vame gledali, kako bom, ne vem, kje skrila, ne možeš, mislim, lahko ti kje skriješ, ampak ti ne možeš 15 kjer skrit, kam češ jih skriti, razumeš, ne? Tako da zdajle pa že končam. Se obljubljamo tudi to probo poročne obleke že nekaj časa in vsekakor ne bomo tudi naših sledilk pustili na cediju, tako da nekaj še spremljajo, da bojo glasovala tudi katera obleka ti najbolj postoji, tako da sledite Sanjo in še eno presenečenje. Ne? Glede na to, kako pridna je Sanja in tudi bom rekla, njeni cilji se premikajo, a ne, iz tistih štartnih 10 kg. Ja. Si dobila zagon, si dobila motivacijo, ja. Si rekla, je bi še malo, da bi šla do minus 15, tako da teh 60 dni preobrazbe se zdaj spremenili v 90 dni popolne preobrazbe. Tako. Ne? Tako da te bomo res, te bomo res peljali do tvojega tistega ultimativnega cilja. Poti naredili še par korakov, tudi kar se edukacije samih pač nakupa živil tiče, bomo šli k malo tudi v trgovino, gremo brati deklaracije, gremo malo to analizirati, to da podučimo, a ne, učiti, ker vem, da je to tudi večkrat izziv. Bomo še odpirali neke določene tematike, ki konc koncev se dotaknejo vsake današnje ženske. A ne? Ker je toliko zasedeno, ja. Da... Tudi malo, košno, pa malo spolnosti in tako, a ne, ker konc koncev tudi odvečni kilogrami so precej povedani za spolnost, tako da še nekaj tem imamo za pokrit. Ja, na? Ja, na? Sledite nam, te pa ful hvala, ker bomo podaljšali vse skupaj. Ja, meni je veselje, da vidim predvsem tvoj nasmeh, tvoje zadovoljstvo in te rezultate, ki so se pač poganja naprej in tudi meni tako potrjujejo, da poslanstvo, ki sem ga pač zbrala, da pomagam ženskam narediti popolno transformacijo, da je res... bom rekla, izjemen poklic, no, tako. Jebem, tiš. Okay. Tako mi to, pa gospod, ko mi začneš ti tako lepo govoriti, veš, mislim, čist mi je.